V Cerkljah na Gorenjskem se nahaja dobrih 40 let staro podjetje, kjer na 700 kvadratnih metrih delovne površine izdelujejo najboljše smučarsko-skakalne vezi na svetu. Glavni krivec za to je strojni tehnik Peter Slatnar, ki je žilico za kovino-strugarska dela podedoval po svojem očetu Petru. Oče je prej delal kar nekaj let v Avstriji pri nekem zasebnem podjetju. Tam je bil tak zelo cenjen delavec, pa je nekako spoznal, da je fino, če bi se postavil na svoje noge, pa v bistvu v svoji domovini. In se je potem vrnil z Avstrije domov, tukaj je odprl manjšo obrtno delavnico. Prvi njegovi izdelki so bili razno razni taki ključavničarska dela, ograje, stopnice za hiše. Z začetkom novega tisočletja pa je v družino Slatnar prišla tudi nova ideja. Glavni pobudnik je bil Jani Grilc, dolgoletni pomočnik trenerja naše najboljše skakalne reprezentance. Napeljeval me je to nekajkrat, da ne bi naredil nekaj taga, nekaj bolj močnega, nekaj bolj vzdržljivega, bolj primernega. Pol nekaj časa, ne 3-4 leta, približno smo to nekako razvijali, probavali, tako bolj v hobi sistemu. Na kar se je pol razvila prva peta, se je naredila, na tem se je skazala še želja v bistvu nekako potem, da bi naredili kompletno vez. In pol smo šli razvijati še prvi del te vezi. Tukaj moram reči, mi je zelo veliko pomagal Matjaž Žagar, tudi poznan smučarski skakalec in zanesenjak. Vez, ki se v primeru padca hitro odpne, je narejena iz aluminija in karbona, od konkurentov iz Nemčije, Finske in Češke pa je za dober kilogram lažja, kar skakalcem prinaša veliko prednost v zraku. Na oko glavna značilnost vezi pa je zagotovo zadnja palčka, s katero je Simon Amann na olimpijskih igrah v Vancouvru potopil Avstrijce. Ta smuča v zraku ni letela več pod, mi rečemo, da kanta, ampak da je spravil bolj v ploščato lego in s tem je dobil več vzgon, ali pa rečemo po domače povedan, večjo kvadraturo, katera je drsela po zraku in s tem je pridobil kakšen meter več. Naša značilnost je to, da res do vsega športnika naredimo posebej komplet vezi, ki mu najbolj odgovarja. Če je trenutno na Slatnarjevih vezeh približno 75% smučarjev skakalcev, se bo ta številka v prihodnosti zagotovo še povečala, saj je sam razvoj v primerjavi z alpskimi vezmi še v povojih. Skalna vez že stoji 20 let, v bistvu tako kot je, zelo primitivna in enostavna. Zdaj smo premaknili ta razvoj naprej, tako da zdaj imamo v izdelavi sam čevelj za smučarske skoke, ki je izdelan komplet iz karbonskih vlaken, z raznimi dodatki pomagali. Poleg tega bo na trgu kmalu tudi prva otroška skakalna vez in le še vprašanje časa je, kdaj bo Mednarodna smučarska zveza dovolila še večji razvoj predstavljenega dela skakalne opreme. Veliko patentov je že zavrnila, a če vam zaupamo, da bo v prihodnji sezoni na Orlovi vezi skakal tudi Gregor Schlierencauer, potem se zdi, da ta dan sploh ni več tako daleč.